Sistem točkovanja mnogi opozarjajo je neprimeren, saj ne omogoča, da bi do neprofitnega stanovanja prišli tisti, ki ga resnično potrebujejo. Urša, kaj vse vpliva na število točk, ki omogoča potem pridobitev neprofitnega stanovanja? Ja, ključen je neto dohodek gospodinstva v preteklem koledarskem letu. Poglejmo primer štiričlanske družine. Če je skupni prihodek staršev nižji od 2130 evrov, se gospodinstvo lahko vrsti na listo A. Če je prihodek višji od tega zneska, a nižji od 4043 evrov, pa se taka družina lahko vrsti na listo B. Gospodinstva, ki se uvrstijo na listo A, ne plačajo svojega deleža in varščine. Gospodinstva na listi B pa morajo plačati svoj delež, to je največ 10% vrednosti neprofitnega stanovanja, in varščino za uporabo stanovanja, to je največ 3 mesečne najemnine. Poleg tega morajo prosilci izpolnjevati še druga merila, s katerimi zbirajo točke. Če na primer prebivajo pri starših, sorodnikih ali prijateljih, to prinese 170 točk. Če so najemniki tržnega stanovanja, 190 točk. Nekdanji hišnik, ki prebiva v hišniškem stanovanju, dobi 200 točk. Če je prosilec brezdomec, se prišteje 240 točk. Prednosti imajo tudi prosilci, ki bivajo v stanovanju z neprimerno površino. Pri manj kot 12 kvadratnih metrih na družinskega člana dobijo dodatnih 10 točk. Za manj kot 8 kvadratnih metrov na člana 15 točk, če živijo na manj kot 4 kvadratnih metrih na člana gospodinstva, pa dodatnih 20 točk. Mlade družine, v katerih nobeden od staršev ni starejši od 35 let, lahko dobijo dodatnih 150 točk. Prav toliko tudi samske osebe in pari brez otrok, ki so mlajši od 30 let. Družinam s 3 ali več mladoletnimi otroki pripada dodatnih 50 točk. Pomembna je tudi izobrazba prosilca. Dodatnih 50 točk prinese višja izobrazba po predbolonski stopni. Največ 80 točk pa magisterij ali doktorat. 60 dodatnih točk dobijo prosilci s kroničnimi obolenji zgornjih dihal ali astmo. 80 točk pa, če ima take težave mladoleten otrok. Če bi prosilec vsaj dvakrat uvrščen na prednostno listo za dodelitev socialnega ali neprofitnega stanovanja, dobi 30 točk za posamezni razpis. Če bi na to listo uvrščen 10-krat ali več kot 10-krat, pa mu pripada do največ 150 dodatnih točk.